Spoštovani gledalci in cenjene gledalke, lepo pozdravljeni. Dobrodošli v oddaji o zdravju na Gorenjski televiziji. Živimo v zanimivih časih in pravzaprav ne vemo, kako bo danes, kako bo jutri. In vedno v takih primerih je vedno dobro slišati kaj novega, kaj si človek lahko pomaga ali pa kdo človeku lahko pomaga. Zato danes gostimo eno tako zanimivo osebo, ki je naredila korak več kot večina ljudi. In s tem seveda ima neko znanje, neke sposobnosti, ki nam lahko pomagajo. V našem studiu gostimo Mitja Jereba. Mitja Jereb je raziskovalec, je izumitelj in je terapevt kvantne medicine. Mitja, lepo pozdravljen v studiu. Lepo pozdravljen tudi vam. Hvala za povabilo. Kako se počutite? Trenutno še malo pod tremo, ampak mislim, da bo. Odlično, odlično. Potem so že dva. Okay, zdaj, tukaj sva rekel, jaz sem rekel, da ste raziskovalec, ste inovator, ste terapevt, pa če bi mogoče midva to mečkan razčlenila, mečkan več povedala o tem, kaj raziskujete. Ja, vse, kakor me zanima, predvsem že od vsega začetka, kdo sploh smo, kaj v resnici smo, kako delujemo, kaj nas živi, kako komunicirati z energijo, kaj je narava, zakaj je trava zelene barve, zakaj je nebo modro. Vsa ta vprašanja sem si postavljal vsakodnevno, bi lahko rekel. In tudi skozi življenje nekako iskal te prave, težke odgovore. No, večinoma od teh odgovorov moram reči, da sem jih tudi našel, za pomočjo tehnologije, s katero lahko izmerimo določene efekte, določene vibracije, določeno magnetno polje in tako naprej, sem tudi dokazal, da ti efekti dejansko obstajajo. Prebral ogromno študij raznih znanstvenikov, kateri so že razdelali to znanje, kateri so že razdelali, kaj ta energija je, kaj vse vsebuje zrak. In sam nekako nadaljeval po tej poti do odgovorov. Super. Zdaj pa, mene zanima, da mogoče začneva na začetku. Ali to že od rojstva ste tak? Ne, vsekakor ne. Mladost sem je tako kot večina mladostnikov. Mogoče sem bil še bolj ekstremen v tem, da me šola res ni nikoli zanimala in veselila. In prav zaradi tega sem si nekako želel videti nekako po drugi poti. Vendar mi to ni uspelo nikakor razumeti niti doumeti, do moje prometne nesreče, takrat pa nekako bi lahko rekel, da sem začel ponovno živeti na popolnoma drugačen način, kot sem živel prej. Spravi, rečo ti mu ponovno rojstvo. Kaj se je pa zgodilo? Imel sem hudo prometno nesrečo z nekimi zanimivimi izkušnjami, tako bom rekel, šlo se je za moj obstoj. In tako je potem, ko je vse to nekako šlo mimo, vsi ti trenutki težki, bolečine in vse, kar se mi zgodilo, sem se znal dokar naenkrat v novem svetu, kjer so bili novi občutki, nove vizije, nove misli, nove želje, tako. Kaj se je pa spremenilo? Ne? Verjetno se je, ko se človek bori za življenje, se aktivirajo vse sile za to, da človek preživi v človeku. Kaj se pa je potem pri vas zgodilo? Zakaj so se te stvari spremenile? Zakaj so se določene stvari aktivirale? To bi težko rekel, zakaj točno se je to zgodilo. Lahko pa povem, da takoj po prometni nesreči sem začel slišati visoke frekvence v ušesih, kot neko piskanje. Čutil sem magnetno polje, izredno močno magnetno polje. In pa videl tudi včasih kakšne sence in tako naprej, ki si nisem sploh znal obrazložiti teh pojavov, teh efektov. Mislim, da je bilo to od hudega udarca, mogoče se mi je odprlo kakšen energijski center, da imam zaradi tega boljši pretok energije in potem iz tega naslova mogoče tudi potem večja občutljivost do vsega,
kar pač čutimo. Pa ste o tem kaj govorili z zdravnikom? Ne, niti nisem želel govoriti z nikomer, niti s svojimi starši ne o teh stvareh leta. Ker to je zelo neprijeten občutek in niti ne veš, komu bi to lahko sploh zaupal. Kaj šele, da bi nekako s nekim odprtim pogovorom šel v to. To so bili sigurno pač čisto novi občutki in verjetno si niti niste znal predstavljati, kaj pa to pomeni. Seveda, ja. Vsi ti občutki so bili zame popolnoma nov svet, bi lahko rekel temu, novo znanje, kot bi se znašel čisto v novem svetu. Zame je bilo to od vsega začetka zelo, zelo, zelo težko, da umeti sploh, kaj se mi dogaja, zakaj je tako močno magnetno polje, kaj slišim to frekvenco, to piskanje. Včasih, oziroma še v bolnici, recimo, ko so prišli zdravniki na vizito, je bilo včasih tako močno to piskanje, da niti nisem slišal govorice doktorja. Neverjetno. No, ampak nekega dne ste pa vendarle nekako prišel do tega, da ste lahko o tem začel govoriti ali pa morda malo bolj razmišljati v tej smeri. Najprej se je zgodilo v bistvu tako, da sem se jaz nekako navadil na te efekte in so počasi, bi rekel, se tudi umirili. Potem šele, ko sem začel raziskovati z energijami in s temi zadevami, so se v nekih momentih, v nekih trenutkih ponovno ojačali te efekti, ti občutki in takrat sem šele začel biti bolj pozoren oziroma spremljal, kaj v resnici se dogaja. Se pravi, večinoma je bilo tako, da takrat, ko se je ta frekvenca dvigala, da je bilo to piskanje močnejše, je običajno bilo v mojem okolju večja napetost električne energije. Ali pa magnetnega polja, ali pa česarkoli drugega. Mogoče je bilo včasih že dovolj, recimo, kar sem opazil tudi pri svojih najbližjih, da je bil že nekdo vznemerjen zraven mene. Tudi to mi je včasih dalo znak, da se ta frekvenca viša. Zdaj, kakšni so bili te občutki vsi? Ker vem, da je veliko prometnih nesreč v Sloveniji, pa oziroma po celom svetu. In morda si bo kdo od gledalcev spomnil ali pa prepoznal neke podobne efekte pri sebi, kot ste jih vi zaznali pri sebi in potem sčasno začeli močno bolj opazovati. Če se da morda kaj opisati te občutke, kakšne vrste občutke vse to bilo? Zdaj, kar se tiče te frekvence, tega piskanja v ušesih, sem kasneje ugotovil, da je praktično to zvok magnetnega polja oziroma električne energije v samem ozračju. Kako sem ugotovil, da lahko to spreminjam, čisto enostavna stvar. Ko sem prijel vilico in nož v roke in sem jih dal nekako skupaj, ko so se kovine približevale, se je tudi ta frekvenca višala. Tako sem nekako ugotovil, da gre za to elektromagnetno polje in potem sem počasi začel tudi opravljati te meritve teh efektov. No, tukaj sem ugotovil, da nekako sem kar prav predvideval in tudi inštrumenti so potem pokazali, da tukaj gre za višanje frekvence, se pravi jačanje tega magnetnega polja v samem ozračju. Tako sem potem iz tega naslova tudi prišel do mojih nadaljnjih izumov, tudi kot je ta vodna baterija, ki deluje na vodo, in še vseh ostalih izumov, kar se tiče električne energije. No, če zdaj skočila zares mačka naprej, kar ste omenil to električno oziroma tole svetlobno lučko, kako pa to deluje? Deluje čisto na enostaven način oziroma tako, kot delujejo že vse tehnologije. Za neko baterijo je potrebna anoda in katoda, le da v tem primeru gre tukaj za elektrolizo. Elektroliza pa je ta, ki povzroča nabiranje električne energije in na podlagi tega potem lahko gori neko svetilno telo ali pa nek senzor ali kakšna mikrokamera, kakorkoli. Zdaj tako, če tukaj pokažemo gledalcem, to je pač zgleda takole enostavna lučka, tukaj so, kaj tukaj vidimo?
Tukaj vidimo anodo in katodo. Okay. To so v bistvu štiri baterije. To je ena celica, to je ena baterija, to je plus, to je minus. Pravi, temu rečemo plus, rečemo katoda, minus je anoda. Katoda je izdelana iz bakra, anoda pa je izdelana iz posebne zlitine, katera je veliko bolj korozijsko odporna kot mnogi materiali, ki jih poznamo v vsakodajnih uporabi. In tukaj pa enostavno natočimo vodo. Ja, tukaj je samo posodica, ekspanzijska posodica, katera je razdeljena na štiri dele. Zato, da ne pride v stik, se pravi štiri celice ali pa štiri baterije. In ko tukaj vodo nalijemo notri, se prične elektroliza in tukaj imamo že električno energijo. Odlično, zdaj tukaj imamo samo eno težavo, da nimava vode pri sebi, bo lahko pa zaprosva nekoga, da nam prinese vodo in da to natočimo in da takoj sprobamo, da vidimo, ali to zares funkcionira ali ne. Ni pa, ali je še kakšen drug element v tej... Ne, tukaj so samo še kontakti in pa če vzamemo tole bučko stran, vidimo, da imamo tukaj gor samo svetilno diodo, LED dioda. Naj še povem, da ta svetilka deluje ne samo na vodo, deluje tudi na urin, slino, alkohole, Coca-Cola, skratka na vse tekočine, ki niso masne. Ok, zdaj, če tole zaprejo nazaj, da bi prosil za vodo, da mi to takoj izprobamo. Ja, da bo potrebno malo luči zatemniti. Aha, ok, dajmo noter. Ne bo treba, evo, jaz upam, da kamera ujame tole svetlovo, mogoče je tako, ampak z mojimi očmi jaz tole prav dobro vidim, na kameri pa izgleda, da se tudi vidi, se pravi, če jaz vzamem zdaj to ven, aha, počasi začne ugašati, pa vendar še gori. Tako. Če kamere zaznajo to, jaz ne vem, ampak mogoče nekaj temnejšega, če bi vzali dal, ali pa recimo, da se vidi. Pa damo nazaj noter. No, mogoče bi tukaj... Tako vidimo, zopet se ojača ta svetloba. Se pravi, zdaj smo videli, da v bistvu gori tale luč tudi brez vode, da je nekaj časa. Vsekakor brez vode ta svetilka ne more delovati. Ko ste dvignili ven iz ekspanzijske posode, je ostal delec vode med anodo in katodo. Baterijo je potrebno stresiti, da gre voda ven, no tukaj pa je ta največja prednost tudi te svetilke, s katero dosežemo, da je dejansko ta svetilka, ko jo otresemo, da ni vode noter, da ni elektrolita, bo ta svetilka v pripravljenosti praktično lahko zavedna. Kar pomeni, da bomo svetilko pustili 50 ali pa 100 let v neki garaži, zaklonišču, kjerkoli in takrat, ko bomo ponovno potrebovali to svetilko, dodamo le urin, slino, karkoli pač nam je na voljo. Nekaj, kar je tekočina in sol. Ali pa, ja, boljši, ko je elektrolit, tudi svetilnost je potem boljša, normalno. Se pravi, slana voda bo dajala večjo svetilnost, kot pa navadna voda. Zakaj vse pa bi bila primerna taka luč? Ta svetilka je primerna res za skoraj vse namene, ki jih uporabljamo v gospodinstvu ali pa kjerkoli druge. Sama svetilka je bila mišljena kot nagrobna sveča, kot ekološka nagrobna sveča, kajti vse je razgradljivo, vse je reciklirano, vse se da reciklirati. No, pa če mogoče še drugače vprašam, s kakšno močjo pa lahko sveti? Ali lahko tukaj se, kot v tem primeru, lahko uporabim samo eno LED diodo ali morda več? Ta sistem je narejen za eno LED diodo, kajti zmore le nekje 4,5 do 5 voltov s 4 celicami, seveda pa se da sistem povečati, potem pa dobimo tudi večjo napetost. Lahko bi uporabili sistem na mesto solarnih celic, kar je ponovno zelo velika prednost. Lahko imaš sistem nekje v garaži, ne potrebuješ sončne svetlobe, spet ponovno potrebuješ le tekočino. Se pravi, v veliko namenov, se pravi, tudi sveče v tem primeru, mi lahko zdaj je 1. november pred nami, oziroma lahko za nami, vedno lahko pač to uporabimo. Tako je. Kdaj pa bo to v prodaji?
Predvidoma nekje računamo, da bo v naslednjem letu, do poletja, bi to moglo biti na trgu. Tako nekje naš namen. Tukaj zraven moram še podariti, da ni samo ta svetilka, obstaja še svetilka kot namizna, v obliki piramide, obstaja tudi še ročna svetilka, katera je še v izdelavi. Z ročno svetilko prav tako je njeno delovanje minimalno 50 let konstantnega delovanja, kar je tudi zelo, zelo odlična zadeva za današnje čase, še posebej za kakšne survivor namene in tako naprej. Dobro, če greva zdaj naprej, vi rekli sva, da se ukvarjate tudi z terapijami, se pravi, pomagate ljudem, ja. Pa mogoče nekaj besed o tem, kako lahko človeku pomagate? Praktično skoraj pri vseh zdravstvenih težavah, kar jih pač poznamo v vsakdanjem življenju. Zdaj, ta izraz, ko ste rekel, ne, skoraj pri vseh težavah, ne, ja. Zdaj, marsikdo se bo tukaj zamislil, ne, pa rekel, tale možakar pa naklada, ta možakar pa se zopet hvali, ta možakar pa misli, da lahko naredi več kot sicer. Ne, ker v navajeni smo, a ne, zdravniki so specializirani. A ne, za, ne vem, eden je za kosti, drugo je za srčno-žilne bolezni, tretji je za tretje stvari, a ne, in morda bi bilo pa fino, če bi tukaj pa močkan razložil, zakaj pa vi lahko pri toliko večjih stvarih pomagate. No, vsekakor mislim, da je tukaj najbolj pomembno samo razmišljanje vsakega posameznika. Zdravniki res so zelo visoko šolane osebe, ogromno truda so vložili v to, da res poznajo telo, da vejo skoraj za vsako žilo, kje je, kako je, kako pač mora biti, kako deluje in tako naprej. Vendar mislim, da to še vedno ni dovolj. Kajti zdravniki se nekako s tem svojim znanjem tudi nadenajo nekakšen okvir, iz katerega niti ne morejo, niti ne želijo izstopiti. Največji problem pri samem človeku je ta, da si vedno postavljamo neke meje in ko pridemo do neke meje, mislimo, da tam naprej ni več nič. Vendar jaz sem tukaj pač moram povedati, da vedno je še nekaj več. Vedno obstaja še nekaj več. In ker sem bil tudi jaz sam prepričan v to, sem tudi to iskal in tudi odkril to. Se pravi, zdravnik ali pa nek kirurg, primer, se šola 20 let ali pa 25 let samo za del telesa, kot so recimo možgani in tako naprej. Mene, kot bi rekel terapeut, ali čeprav se ne priznam kot terapeut, niti ne zanima, kako delujejo možgani, kako zgledajo možgani, kako oni bi mogli pravilno funkcionirati in tako naprej. Zame osebno je bolj pomembno to, kar temelji, to, kar je temelj v bistvu samega človeka, misel in občutek. Meni je bolj pomembno, da ko vidim človeka, kako je poškodovan, kako ni zdrav in tako naprej, je, da ustvari misel in občutek, kako je zdrav, kako je v redu. Se pravi, mi ni potrebno poznati organov, kako delujejo, kako zgledajo, kako je zdaj to na obdukcija, kako bomo lahko operirali nekaj in tako naprej. Kajti osnova, temelj človeka je energija. To je vibracija, katero telo oddaja iz določenega centra. In na podlagi te energije lahko spreminjamo tudi fizično telo. Se pravi, zame ni potrebno znanje o možganih, točno kako delujejo. Le, če nekoga boli glava, kako je, kako se on počuti, kako je on, ko ga ne boli več. Jaz rabim samo to vizijo ustvariti in vklopiti te občutke v to vizijo. S tem nekako ustvarjamo novo prihodnost, novo realnost v kvantnem svetu. Vse, kar je potrebno potem, ko nam to uspe narediti, da lahko ta podatek prenesemo v ta čas, v ta prostor, v to sedanjost, v kateri živimo mi. To lahko pa naredimo samo preko magnetnega polja, ki ga ustvarimo med dvemi telesi. Tako. To je zelo, zelo izredno zanimivo, pa vendar se tukaj pojavljajo kar nekaj vprašanj. Ja. Eno je že, recimo,
se pravi, vi to vizualizirate ali kako ustvarite novo podobo, novo sliko, kaj rečem? Novo realnost. Novo realnost. Kako lahko, na kakšen način lahko vi to ustvarite? Za dobro vizijo, za res pravimi, iskrenimi občutki, absolutno tukaj ne sme biti nobenega ega, nobene stranske želje po denarju ali pa po čemerkoli drugem, zgolj samo pomoč do sočloveka. Iskrena srčna želja, ljubezen, zadovoljstvo, sreča, da nekomu pomagaš, da bo nekomu bolje. Mm-hmm. Tako, samo na ta način je možno v bistvu ustvariti to vibracijo iz svoje energije, da potem potuje preko tega magnetnega polja v drugo magnetno polje, čez katero gre direktno na vaš DNK in iz tega naslova tudi na fizično telo in sprememba je potem tudi takoj. Kot primer lahko povem, če nekoga recimo boli koleno, da ima bolečine že več let in tako naprej, lahko v 5 ali 10 minutah, 10 minut je že zelo dolgo, v 5 minutah to bolečino zmanjšamo najmanj za 50%, samo z mislijo in z občutkom. Brez da se ga dotaknemo, brez da delamo operacije, brez da kar kol vnašamo v telo. Se pravi, vi si, ko sva omenila, ko ste omenili ravno koleno, se pravi, vi si zamislite koleno tako, kot izgleda, ali samo preko neko imaginarno sliko in iz vaše glave preselite v človekovo koleno ali kako? Tako je. Ali možgani ali kam to? Se pravi, tako kot sem že prej povedal, človeka, ko ga vidiš, ko šepa, pač predvidevaš, da ga boli noga. Niti ni nujno, da je to prav koleno. Tudi, če ne vem, kaj točno ga boli, ko človek šepa, enostavno ga moramo videti in doživeti njega, kako je, ko ne šepa. Kako je, ko je on v redu, kako je, ko gre on normalno po stopnicah gor in dol, kako je, ko on skače normalno po trampolinu in takšne vizije si potem ustvarjaš. Če je tukaj zraven resnična ljubezen, iskrena želja po temu, da želiš nekomu dobro, se bo tudi ta elektromagnetni puls prenesel na njegovo telo in sprememba bo tam, takoj, v trenutku. Kako pa to naredite, da vi iz vaše, breku, iz vaše glave zavesti to prenesete na človeka? Kako to naredite? Najprej si ustvarimo vizijo, to jaz imenujem stanje mirovanja. Potem, ko zraven dodamo še občutke, čustva, to zadevo uživimo v kvantnem svetu. Potem pa preko magnetnega polja med dvemi telesi ustvarimo nekakšen portal, čez katerega bo ta podatek šel na vašo energijo, direktno na vaš DNK in iz tega na fizično telo. Kako pa osebe to sprejmejo? Zame osebno so najbolj zanimivi tisti, ki nimajo nobene vere v to, ki so čist talenti za te stvari. To prav iz tega naslova, ker so potem na koncu vsi šokirani in te potem še najraš hodijo na terapije, ne? Ker so vendar doživeli nekaj, kar do zdaj še niso, tudi pri drugih bioenergetikih in tako naprej. To. Super. Pa se kdaj zgodi, da pa vendarle ne uspe? Morda zaradi tega, ker človek ne verjame? Ne, tukaj vera človeka niti ne igra neke vloge. Ne? Pri vsakem zdravljenju je uspeh. Mogoče ne 100%, povsod pa so premiki. Zelo veliko primerov je, kjer je pač potrebno narediti več terapij. Ni dovolj samo ena terapija. Imamo pa tudi primer, ki so v trenutku rešene zadeve, se pravi, ne vem, kakšne tvorbe rakove in tako naprej. To so v bistvu najbolj enostavne stvari, katere brišemo dnevno tudi. Mogoče prav to za zdravnike, jih iz tega naslova bi tudi mogoče še tukaj poudaril, da se zdravniki preveč ukvarjajo s samimi tvorbami. Jaz pa se s tem niti ne potrebujem, samo moram videti tisto, kar zdaj tam je, kako je, ko tega več ni. In to tudi občutiti. Občutiti zadovoljstvo človeka, ko se počuti zdravega, ko se počuti, da je brez bolezni, ko se počuti, da je to minilo, da je to bilo nekoč. Tako. Se pravi, vse težke bolezni se da na ta način pozdraviti, ali pa saj večinoma? Večinoma. Večinoma.
Zdaj smo v času tako imenovanega COVID-a, virusa. Ja. Kako pa je s tem? Zdaj, kaj veliko si niti ne bi želel, niti si ne upam, kaj veliko govoriti o tem. Jaz gledam to pa vsem z drugimi očmi, z drugo energijo na te zadeve, tako da nisem v tem kolektivnem strahu. Mislim, da če bi vsi imeli to znanje, katerega imam tudi jaz, da skoraj se ne bi nikogar dotaknila nobena bolezen. Niti ne prehladi, niti ne gripe, niti ne pljučnice, niti nobene te zadeve. Pa ste imeli kakšnega človeka, ki vam prišel, pa recimo, da ima to zdravstveno težavo, oziroma ta virus? Ja, seveda, smo imeli pacijentko, to je bila gospodična iz Italije. Naredili so je 5 testov, izmed teh 5 testiranj je bil 3. test pozitiven. Takrat, ko je bila oseba pozitivna, so jo dali tudi na slikanje pljuč. Odkrili so nekakšno liso na levem krilu. Naj bi bila lisa, za katero naj bi se šlo kot nek vodni mehurček ali zračni mehurček, niti sami niso točno vedeli, kaj to je. Te pacijentke so v Italiji nudili zdravniško pomoč. Vsi ti pregledi in to zdravljenje je trajalo nekje približno 3 mesece, po njenih besedah. Tudi, kakor je prinesla izvide sabo, je to bil cel protokol 3 mesece dolg. Po 3 slikanjih je še vedno lisa bila tam. No, mi smo naredili eno terapijo, tisto prvo terapijo. Čez en teden je gospodična imela ta pregled in lise tam ni bilo več. Ona je ponovno lahko začela dihati normalno. Prej je dihala, kot bi imela malo vode v sapniku in se je prav slišalo to grgranje. In tako je po tistih 15 minutah terapije je začela dihati normalno, se počutila normalno in tudi slika je pokazala, da tega mehurčka ni več. Se pravi, ponovno, nisem potreboval 3 mesece zdravljenja, vnašati v telo razne farmacevtske izdelke, pustiti človeka 3 mesece, da ne more spati, ker je v vprašanju, ali bo v redu, ali ne bo v redu. Ampak je bilo to nekako v prvi terapiji, ko je prišla, že nekako rešeno. Ko je prišla na drugo terapijo, se je počutila še bolje, je bila še boljša, ni imela nobenih prehladov, nobenih glavobolov, nobenih pljučnih obolenj, karkoli od tega, vse je zginilo. Pa vi to, ko to vizualizirate, oziroma ko to prenašate, to nekaj, vi to vse začutite? Kako bi rekel, kako zaznavate vse to delovanje in potem, ko človeku date novo življenje, določen del organa, kako vi to začutite? To je prav ta stvar, katera me tudi vleče naprej in naprej in naprej in mislim, da se nikoli ne bo nehalo. Ne? To je neka vrsta zasvojenost s to energijo. Kaj ti, ko nekomu dejansko pomagaš s to srčno željo, s to ljubeznijo, ko to oddaš, to vibracijo, ko oddaš, najprej se ne zgodi nič posebnega. Niti ne veš, ali si naredil prav ali nisi, nekako so mešani občutki, preveč občutkov je nekako vse skupičenih na eno točko, na eno sekundo bi rekel. In potem se kar naenkrat začne ta zadeva nekako umerjati, zlivati in začne vate prihajati nazaj 10-krat več energije, kot kar prej, ko si jo doživel, ko si to oddajal. Nekako dobivaš takšne vlive ljubezni, zadovoljstva, sreče, da je to sploh nepopisno, to se sploh ne da povedati z besedami. In ostaneš v tem momentu, nekako v teh trenutkih, bi rekel, te popolnosti, vse nekje 15 minut do pol ure. Seveda, če imaš zdaj več pacijentov, še posebej dnevno, potem to traja kar v nedogled, v nedogled, v nedogled, se kar kopičim, kopičim, kopičim. To je nepopisna sreča, že to, da vidiš, da je nekomu boljš. Potem ti, ko ti nekdo reče hvala, res se bolj se počutim, hvala ti, to težavo rešujem že več mesecev, več let. Že samo to ti da toliko energije, toliko ljubezni, toliko novega upanja, toliko novega zagona, da enostavno ne možeš iz tega več ven. In tukaj se samo širi to znanje in iščeš še boljšo, kako narediti še boljše, kako narediti še hitreje, kako biti še boljši.
To. Kako se naučiti ljubiti še bolj? To. Super. Zdaj sem morda govorila bolj tako o, o težavah, ki so ta moment. Ne? Kaj pa neke kronične zadeve, kot je recimo revma ali pa kakšna taka podobna srčno-žilne bolezni, ki tudi trajajo nekaj časa, gledan človek zares boli. Kako pa pri tem? Prav tako kot pri, pri vseh ostalih zadevah, kot sem že rekel, pri nekaterih zadevah je potrebno narediti več terapij. Vse te kronične bolezni prav tako se dajo zdraviti. Nič ni neozdravljivo. Tudi to se moramo zavedati. Še posebej kot vsak terapeut bi se mogel to zavedati, da nič ni neozdravljivo in nikjer ne smemo imeti dvoma, ali bo uspelo ali ne bo uspelo. Mi moramo biti prepričani v to, kar je v nas, v ljubezen, v srečo, v zadovoljstvo, da s tem lahko stvarimo novo in da s tem lahko premaknemo, tudi ko združimo to dvoje misli in občutek v eno, tudi goro. Imamo razno razne primere, mogoče bi celo v naslednji oddaji tudi pokazali kakšno sliko od teh bolnikov. Bom samo en tak čist kratek primer povedal, recimo gospodu star je bil 80 let, še zdaj je, je imel gangreno obeh nog, to je gnitje tkiva in tako naprej, propadanje žil, mišične mase in tako naprej. Ni prekrvavitve, gospod ni mogel več hoditi, šel je v bolnico na pregled, povedali so mu, da je to tudi posledica sladkorne bolezni, da je to pri njegovih letih normalno, da po vsej verjetnosti bo potrebno nogo odstraniti, kaj ti drugače bo prišlo do zastrupitve in vsi vemo, kam to pripelje. No, jaz sem pri njemu začel terapijo, naredil sem eno terapijo, to mislim, da je bilo v ponedeljek, če se prav spomnim, in čez en teden, v ponedeljek, ko sem prišel tja, je gospod že stal na nogi. Noga je bila popolnoma druge barve, ni bilo več tistih modric, ni bilo več rdeča noga, ni bilo več vneti. Sem naredil še eno terapijo, ko sem prišel ta tretji teden, je bila noga kot nova. Gospod še danes hodi, vozi avto, pri svojih 80-ih letih in noge ne bo potrebno odrezati. Tako da smo s tem principom nekako skrajšali muke in polepšali življenje. Definitivno vsaj za, za nekaj let. Super. Vi imate ogromna znanja, očitno sposobnosti. Pa ste pa to kaj delite tudi svoje znanje? Imate kakšne tečaje, seminarije, izobraževanja? Ja, prav to je moj namen. Kajti zavedam se, da če ima nekdo to znanje in ga nosi samo on, je praktično to znanje brez teže. Če jaz pomagam samo parim ljudem, imam ogromno, ogromno pacijentov, ampak še vedno to ni dovolj. Jaz si želim, da bi ljudje lahko, tako kot jaz, si pomagali sami. Da ne potrebujejo iskati terapeuta, da ne potrebujejo iskati pomoči druge, ampak da si v vsakem momentu lahko vsak sam pomaga. Prav to je moj namen. Vendar sem odkril po 22 letih raziskav in študij in neprespanih noči in če bi zdaj to znanje zadržal zase, mislim, da bi tukaj naredil največjo napako v svojem življenju. Res vse, kar si želim, je, da to znanje razdelim naprej in da vidijo vsi, kako enostavno je popraviti človeško telo, kako enostavno se je spraviti v tisto fazo, da smo spet ljudje ljudje. Kako rešiti vsako težavico, kako lahko rešimo vsako bolečino, kako moramo pravilno pristopiti k neki težavi, ki jo mi vidimo kot težava, v resnici pa je sploh ni. Vse te stvari si želim, da bi predal naprej in zaradi tega seveda sem potem ustanovil izobraževanje, delavnice tudi. In če lahko bi tudi mogoče tukaj omenil, ja, da gre tukaj za štiri vrste izobraževanja. Prvo izobraževanje je od telekineza do zdravilca, tako sem ga poimenoval zaradi tega, ker je dejansko se naučimo vse. Od energije do premika predmeta brez dotika, kot telekinetična sposobnost, zdravljenje, samozdravljenje, odpuščanje, vse to je noter v tej od telekineza do zdravilca. Se pravi, tukaj dejansko človek spozna energijo, v kateri živimo. Spozna energijo, v katera živi nas in katera je v nas izolirana iz te celote. Spoznajo efekte
magnetnega polja, spoznajo efekte našega vida in kako dobro ustvariti vizijo, kako pravilno vklopiti zraven občutke, kako ustvariti novo realnost v kvantnem svetu. Se pravi, od tega, kar smo zdaj, do zdravilca, tako imenovanega zdravilca, čeprav to zame ni najljubši izraz, rajše imam tukaj kot stvarnik, ker mi smo stvarniki svojih misli in svojih občutkov in s tem vsak trenutek tudi ustvarjamo svojo realnost. To je ta največja v bistvu šola ali pa delavnica. Druga je samozdravljanje, kjer se naučimo samo samozdravljanje, samega sebe. In pa, kar je najbolj pomembno tudi še posebej v teh časih, v katerih živimo zdaj, odpuščanje. Da razumemo, kaj je preteklost, da razumemo sedanjost in da razumemo prihodnost. Zakaj je vredno odpustiti, kaj sploh naredimo s tem odpuščanjem sebi in drugemu, kako močno je to in kako močan je ta elektromagnetni puls v vesolju, kajti prav s tem odpuščanjem tudi lahko dokazujemo, da dejansko so te energije najmočnejše, kar nas obkroža. Tako, mislim, da sva kar izčrpno povedala, kaj se dogaja pri vas, kaj počnete. Tako da, ja, drage gledalke in spoštovani gledalci, toliko zaenkrat v tej oddaji o Mikiju Rebu in njegovih sposobnostih in znanjih. Vabim pa vas, da se ogledate tudi naslednjo oddajo, ki jo bomo posneli, kajti še o tej stvari bomo govorili še bolj podrobno. Srečno in ostanite zdravi!